No, ne bom se sam jaz, mislim, da se bomo vsi skupaj, ker vemo dobro, vemo, kdaj poteče rok, da je to leto 2021 in da je treba narediti nekaj na tej smeri, čeprav Hrvati še danes pravim, da zagovarjajo 2 leti po zaprtju nuklearke, tako da smo soglasni vsi, da bomo podprli, da se bo čim prej začel delati to skladišče za nizko in srednje radioaktivne odpadke, s tem, da bomo videli, ali bomo sam za slovenske odpadke delali, ali ne za Hrvaške, ker Hrvati so zdaj prišli z idejo, da bi iz celotne Hrvaške začeli voziti sem gor nizko in srednje radioaktivne odpadke, kar pa je definitivno problem in ni spremenljivo za Posavje. Veliko pomoč so mi vsi trije bili od začetka, že sem nekdaj jih tudi za kakšen nasvet vprašal, tako da ne vidim nobenih težav, da se ne bi tudi naprej še kdaj pa kdaj pogovarjali o katerih zadevih in vsekakor bomo skupaj stopili pri pomembnih zadevih za Posavje, regijo, tako da ne vidim težav, čeprav smo iz različnih strank.